Ja, tako kot je gospod rekel, jaz bi vas prvo najraje, mislim, prvo bi vas lepo pozdravil vse. Mojo temo ste slišali. Prvi problem mogoče pri nas v Sloveniji je to, da visokih igralcev je zelo malo, majhno število, pa še tiste v bistvu prehitro mi trenerji selekcioniramo, da ne morejo zaradi ne vem, takih in drugačnih razlogov, da pač ne morejo igrati. Štiri leta nazaj, pet let nazaj, sem jaz začel pač z mladimi delati v Kranu. Lahko povem, da sem vzel enega igralca, to je Blaž Črešnar, ki so se z njemu v bistvu vsi ukvarjali to, da ima on, ne vem, da ima probleme doma, da je čuden, da je ne vem kaj. V bistvu treba izhajati iz tega, da te visoki igralci, da so specifični, že zaradi tega, ki so malo višji, gor je zrak malo drugačen in jih je treba drugače imeti in jim proba pomagati. In lahko vam rečem za tega istega Blaža, naprimer, ki ga nobeden pač ni hotel v Slovenijo vzeti, da je bil pri meni zelo zadovoljen in da je ogromno napredval. Na začetku, kaj je bila njegova v bistvu dobra stran, je bila to, da je samo v coni stal na sredi rakete, tu je stal ali je igral petega v obrambi, ona conski presing, in normalno, da dečko ni mogel nikoli biti ta, ki bo zaključil na drugi strani. In to je bil tudi razlog, da je bil v bistvu zelo nezadovoljen, lahko pa tudi rečem, če mi trenerji na tak način razmišljamo, da bomo kasneje s takim igralcem probleme, zato ker on zgubi motivacijo. Postavite se to vlogo tukaj pod koš, pa vsako tekmo samo stoji v coni, oni bekci pobirajo žoge, polagajo, če pa igramo neke conske presinge, je pa isto. In tak igralc, lahko da ga dobiš pri pionirjih, ali pa še prej, nezadovoljen rata, on pač te žoge ne dobi, ko vsi igramo zaradi tega, da imamo to žogo v rok in pač neha. Jaz bom danes pokazal v bistvu neki moj individualni trening. Glede na to, da sem treniral tole da sem vodil to reprezentanco letos, lahko povem, da te igralci, ki sem jih imel od Bude Besediča, teh ta visokih, Muriča in Pajiča, Brodnik je nedefinirana pozicija, ni 3-4, lahko rečem, da so vsi imeli te probleme in da v bistvu se je pokazalo, da je treba te stvari res veliko izpopolnjevati. To ne vzeti, nočem, da vzamete to osebno, ampak pač mislim, da je treba več poudarka dajati na take stvari. In še ena stvar, mislim, da je treba tem igralcem v osnovi jim treba zaupati. In tudi v klubih jim je treba šanso dajati, ker edin tako se igralc lahko normalno razvije. Ok, pejte visoki igralci, za ogrevanje, to je ponavadi za ogrevanje, potem je stretching vmes, ampak mi stretchinga ne bomo delali, pejte na to stran, desna roka, samo polaganje normalno, poudarek je, visoki igralci imajo velik problem, ker imajo žogo vedno dol. Delali bomo, jaz se ukvarjam pač s tehniko z visokimi igralci, da vsi delajo enako, kot beki v bistvu. Tudi te menjave pa to. Ni treba igralce izolirati, ker vse te menjave, vsa ta tehnika je dobra, če ne zaradi drugega, zaradi menjave težišča, levo, desno. In vse to, kar je tudi v raketi noter, če govorimo o low post igri, je vedno treba imeti prvo, kar je dobro težišče. Zdaj pa normalen ritem driblinga, vsak korak, žoga, noga, potiskaš, potegneš žogo gor in položiš. Potegneš žogo gor, komolce narazen in položiš. Ajde, gremo. Desna, naslednji. Samo ritem driblinga, to grete lepo čist počas. Močen dribling do višine bokov. Potegneš žogo gor. Poudarek je na tem, sem povedal že prej. Ajde, z te strani zdaj, samo uviješ in greš leva roka. Močen dribling, zdaj pa zagrabi žogo. Leva, desna, vidite problem. Poteganjo gor. Leva, desna. Ena, dva. Zagrabi žogo. Zagrabi. Povleci jo gor. Gre se zaradi tega, da sodnik mora videti ta faul. Ko ti potegneš žogo gor, to je
v višini, tako da on ima izgovora, da faula ni bilo. Potegam žogo gor, agresivno. Ajmo, agresivno gor povleč žogo. Leva, desna, ej. Leva, desna, potegam žogo gor. V zadnjem koraku potegne, pejde malo hitreje, pa jo povleci gor. Malo hitreje, povleci jo gor. Povleci žogo. Hop, to, ajde. Povleci. To, ajde, leva. Ena, dva, dobro. Ena, dva. Bravo, povlečeš žogo gor. Ok, v redu. Druga stvar. Greš isto to, samo da na koncu zaključiš spinom. To se pravi, zadnji dribling, se spustiš malo niže in potegneš žogo gor, zaključiš. Ajde, gremo. To, desna, hop, tako, ok. Tako, tako, žogo gor, žogo gor. Ne spuščaš žoge dol. To, niže, bravo. Žogo povleci gor. V obratu žogo gor. Tako, ne spušča dol. Tako. Dobro, stani, stani. Kaj je pomembno, ej? Pri spinu, nizko, obrat, peta prsti, zaključek. Tu isto, nizko, nizko, potegni žogo, obrat, peta prsti, zaključek. V redu, ajde, naredi tako. Probaj baby hook, ajde. To, kar sem jaz naredil, da se ne obrneš do konca. Tako. Dobro, hop. Ne se do konca obrniti. Probaj baby hook. Čez. Šut čez glavo. Noge imaš usporedno na koncu. Tako. Hop. Dobro. Ne do konca se obračati, ne do konca se obračati. Ok, v redu. To se pravi, težišče spustiš, v zadnjem koraku, hop. Potegneš zaključek. Če greš baby hook, so noge usporedno, če ne, se obrnem do konca. Gremo zdaj menjava spredje težišče. Z ene noge na drugo nogo. Hop, nizko, hop, nizko, pogled proti košu, nizko, nizko, žoga gor, polaganje. Ajde. To, to, počas. To, to, zigzag. Ajde, hop, hop, pogled proti košu, hop. Povleč žogo gor, ej, agresivno žogo gor, agresivno. Menjava spredaj, dobro, ajde, hop, hop, hop. Leva, desna, normalno polaganje. Hop, potegni jo gor, potegni ga žogo gor. Slabo, mali. Potegni žogo gor, v zadnjem koraku. Poslušaj me, kaj te govorim. Ajde, ajde, delaj. Potegni na zadnjem korak. Po zadnji menjavi, hop. Potegni žogo gor, potegni jo gor. Ajde. To. To. Bravo. Bravo, ajde. To. To. Dobro. Žoga gor, ajde. Menjava med nogami. Menjava med nogami. Po menjavi se že zamenaš gard, že greš. Gard, že greš. Gard, že greš. Hop, že greš. Ajde. In isto na koncu žoga gor. Ajde, rame, potisni. Potisni, močen dribling. Osnova je močen dribling, kontrolira žogo. Žoga ne kontrolira tebe, ti kontroliraš žogo. Ajde, greš, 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 greš. Žoga gor, ok. Bravo, bravo. To. Ajmo, nizko, hop, nizko. Nizko, nizka menjava, močen dribling. Dobro. To isto delamo, menjava od zadej, ane? Potem pa zdaj gremo, zaradi low post igre gremo spin. Rolling. Potegneš, greš na eno stran, hop, rolling, hop. Žogo vedno drži stran od igralca. To se pravi, na daljši nogi. Tu, zaščite še imaš tu. Tu, zaščite še imaš tu. Vedno je na daljši nogi. Telo je med igralcem in med žogo. Pogled je vedno proti košu, v obratu glavo, takoj glavo obrače. Zelo pomembno, da vidiš, kaj se za tabo dogaja. Ajde. Ista roka, ista roka.
Ista roka. Ista roka. Z isto roko potegne žogo. To ja. To. Žoga gor. Ajde, greš. Greš malo hitreje. Ista roka. Z isto roko potegne žogo. Z isto roko potegne žogo. Do konca. Dobro, u redu. Zaradi low post igre, igre na niskem centru, bomo šli isto, delam doskrat vajo. Potegne, hop, nisko, nisko in gre isti korak. Ista noga, mislim, leva noga, desna roka. To se pravi. Potegneš, igralca imaš v bistvu v kontaktu, potegneš, ga imaš v kontaktu in greš ista. Desna roka, leva noga. Potem pa zaradi spin driblinga bomo šli pa to, pa idi, kriješ me, ajde. To, grem v kontakt, grem nazaj, hrbtno gledam, to. Potisneš žogo ob nogi. Ajde. To se pravi, vodeš normalno, nizak, nizak, kar obrn se s hrbtom, kar obrn se s hrbtom. Či se obrn? To, tako, ajde, obrn se. Obrn se čist krtan, tako, zdaj pa potegam porini, zadnje noge porini zdaj. Zdaj gremo leva roka, tu desna noga, ano. Potegnu si, potegnu, hop, greš to in zdaj to. Odrineš, ajde, gremo. Kar obrn se, kar obrn se, obrn se, pa žogo med nogam sem rekel, žogo vedno zaščiteš, tako. Bravo. V glavnem gre se zaradi težišča, zaradi kontrole žoge, ritma driblinga. Ko pride nevarnost, ni važno na kjeri poziciji, če je misme, če je prevzemanje, če kar kočete. Visoki igralec v tisti v šuteri krije, to se pravi vse, kriješ me, vse je nizko, nizko, nizko. Zdaj pa iz tega lahko reagiraš. Ne moreš biti največji problem naših, mislim, igralce je to, da si ti visoko. Razlika, če je on stran od tebe, ne moreš biti tako, mislim, si lahko tako, ko on pride bliže, si ti nizko, kot bek. Kot center si isto, kontakt igra je nizko, nizko. Ok. V redu. Dobro, naslednja stvar. Velike probleme sem imel z igralci kot prvo. Da se vlečejo ven iz rakete. Visoki igralci. Se vlečejo ven iz rakete. Igralce probajte učiti. Vse, kar se dogaja, da proba žogo sprejeti tu, na srednjem postu. Zakaj na srednjem postu? Zato, ker lahko napadaš in na outlino, na baseline in v sredino. Ali se zastopimo? Če igralci išče žogo tu, je velika razlika, je vela handicap, zato ker igralec mu lahko zapre sredino, tu je že drugi igralec. Sedaj stopimo, to se pravi. Zdaj bomo šli. Poudarek je samo to, da si nizko, on bo demonstriral, nizko si dol v kolenih, iščeš žogo, s kjero roko zdaj iščeš žogo, leva, desna je, če sem jaz zdaj na tej strani, a ne? A greš ti, te visok, peti sem. Verjetno ti znaš. Če je žoga zdaj gor na vrhu, ti boš iskal žogo tu, tu je kontakt pod mojo pazduho in si nizko dol. Ko žogo sprejme igralec, sprejmi žogo, daš mu pas tako. Žoga tako je gor in pogled čez ramo. To je največji problem trenutno. In ne bi tako trd, ampak samo v bistvu črsi. Nizko si dol, težišče dober in žoga pod brado. Ne žoge spušča dol. Ok. Zdaj bomo pa šli to. En za drugim se bote postavili tukaj. In bo šel. Jaz bom tam spodje stal. Ti boš, ti si prvi brez žoge. Tist, kar sem pokazal. In gremo prvo baby hook. Horuk. To se pravi, greš noter. Narediš blok. Blok. In iščeš žogo. Kje smo rekli? Na middle postu. Dobiš žogo, pogled čez ramo, hop, naskok in
zaključak. Dao sam ga zlevo. Ajde. Drugi si. Gremo. Hop. Kontakt. Tako. I greš. Žoga tako. Nisko na skok je že žoga tu. Samo zaključiš. Ajde. Zaključki, kaj jih lahko uporabljajo, kaj jih lahko učite. Takoj močen dribling. Močno odrineš zunanje noge. Odrineš notri v globino, potegneš žogo gor. Ajde. Hop. To. I greš. Hop. Potegni žogo gor. Kaj sem rekel? V driblingu potegni žogo gor. Ajde. Blok. To. Piranje. Kam pogledaš? Prvo, kar je, spremeš žogo kaj? Čez ramo. Zakaj je treba pogledati čez ramo, ko spremeš žogo? Spusti se. Zakaj? Žogo gor. Zaradi česa? Zato, da vidiš obrambo, da vidiš, če lahko podaš žogo, pa da ne vidiš, na katero stran lahko napadaš. Razumem, zdaj te jaz pač spuščam v sredino in greš enostavno zaključek. Ok, ajde, pet. To, kontakt, kontakt, stop. A se dvignem? Ja. Zakaj? Spusti se dol. To. In žogo primeš. Imaš naštimano, da lahko podaš. Drugi zaključek. Isto, up and under. Drugi zaključek, ne mislim žogo. Drugi zaključek, isto. Sprejel žogo, hop, napadal si, obramba je prišla, prenos žoge, zopet ni prenos tu, ampak je prenos žoge tu, komolce so narazen, zaključek. Lahko narediš korak, če se dvigneš, se dvigni z obema, da ne bojo koraki. Ajde. Greš. Nisko. To. Dribling, naskok, bravo. Bravo. Ajde. Hop, kontakt, to, dribling, hop. Pazi, žoge ne dol. Žoge do višine brade, ne spuščati niži. Ajde. To, to, hop. Bravo, ajde. Greš v kontakt. To, pogled, greš. To, komolci malo narazen. Pa bolj agresivno jo zagrab, naskoč, naskoč, dviganjo, dviganjo, pa prenos. Ajde. Hop, to. Dobro. To. Hop. Idi noter. Idi not, tvoj igralce. Ok. Reš. To. Prenos. Not, naskok, prenos. Noga gre istočasno čez, noga pa roke čez. Naslednja imamo kaj? Hajde. Kaj imamo? Finta. Samo finta. Samo finta. Finta v sredino. Finta v sredino. Drop step. Tako. Potisni žogo. Finta. Neče dviguješ nog. Finta. Hop. Noter v igralca, v kontakt. Zakleneš ga. Koš. Ajde. To. Zdaj me zakleneš. Ne beži od kontakta. Ne beži od kontakta. To. Finta. Ne beži od kontakta. Idi tu močno. Noter. Močno not. Tako. Ajde. Tako, ne beži od kontakta. Zdaj pa, isto nisko si. Zdaj pa samo obrni, pa potisni žogo v tla, pa ostani v kontaktu, tako da ješ, če te hočem ujeti, da te v bistvu poklopim in je faul koš. Ajde. Ajde. Hop. Ostani v kontaktu. Močno, močno potisni žogo in povleci gor. Ajde. To. Dobro. To. Hop. Dobro. Žogo. To. Zdaj pa. Finta, finta. No. Samo, ne za driblinga. Samo to. Samo to. To. In greš. Tako. Ok. Zdaj pa naslednja ta. Kaj je on? Napadaš v globino. Napadaš v globino. Obrat. Zaključek. Vedno pogled čez ramo. Ajde. Ide v blok. To, napadaš, zaprem ti globino. Tako, dobro. Ajde. Nisko, čitaš, zaprem, pa žogo gor. Ajde. Napadaš, zaprem ti globino. Bravo. Ajde, nisko si, zidaš, hop. Tako, dobro. Tako, hop. Dobro. Okej. Okay.
Naslednja varianta, to je zadnji zaključek, je pa spin. To se pravi, zaprl ti bom sredino, boš naredil finto, boš šel spin. Dribling ob nogi, ob nogi. Pogled čez ramo, vedno čitaš in napadeš. Kdo je prvi? Ti. Hop, to, zaprl sem ti. Nič driblinga, nič na mestu. Od tu samo greš. Val na val. Tako, tako igraš. Tako. To, počakaj, lej, počakaj, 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 počakaj. Igralec te v bistvu potiska z te strani. In samo, samo greš s to nogo. S to. Pa zaključek. Ajde. To, potiskam te, lej. Ker idi, idi korak not v globino. Idi korak v globino. Hop, to. Idi korak v globino. Pa idi dol. Lej. Pa potiskaj mi mojo desno stran. Vzel si pozicijo. Vzel si pozicijo, zdaj pa samo to. Zaključek. Dobro. Ok. Zdaj pa naslednja stvar. To delate normalno. Leva pa desna stran. Gre se zaradi zdaj, zaradi čim večje ponovitve, da igralec ostane v nizkem položaju. Če dela ponovito samo tukaj, po blokadi, naprimer, jaz sem dal pač ta primer, da je po blokadi, da se odpre, je samo za trenutek v nizkem položaju. Če pa začnete vajo tukaj, pa trenirate še dribling zraven, pa pogled, žogo se v bistvu lahko vrže, hop, in je nizko. Zdaj pa, močen dribling, dribling. Vedno gledaš. Zdaj mi, vidite, meni žoga ohaja, leva roka, slaba. Zopet, močno, močno kontakt. Močno, močno kontakt. Ko napadeš, greš agresivno, hop. Agresivno, hop. In zdaj delajte različne zaključke. Enkrat. Horuk, enkrat. Finta, prenos. Enkrat spin na koncu. Enkrat ta drop step. Ajde. Poudarek je pri tej situaciji. Kaj? Sem rekel, da si nizko. Zdaj, če greš v to stran, je to stopalo obrneno proti košu, tja, kamor se gibaš. Hop, nizko, nizko, zaključek. Vedno nizko, vedno pogled čez ramo. Da ne bo kdo mislil zdaj, ta vaja, to delaš, to ne boš na tekmi delal. Ampak gre se samo za čim večje ponovitve, da igralec, visoki igralec ostane v nizkem položaju. Ajde. Žogo gor. Ajde, gremo naslednje. Nizko. Ne, z eno roko greš. Samo leva. Tako, pa zaključek na konj. Napadi, napadi, odrini zunanje noge. Odrini zunanje. Kontrola žoge, vidiš. Tako, niže, niže dol. Niže dol, hop. Niže, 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 niže. Ajde. Niže dol, to je previsoko. To je previsoko, ajde. To vajo delaš in delaš različne zaključke. Pa pejdi na desno stran, pejdi s te strani zdaj, pejdi s te strani, desna roka, mogoče bote imeli malo boljši občutek. Isto, vržeš, dol in greš, in greš, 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 hop, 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 nizko, zaključek. In ga nateraš, da v bistvu ostane skor 5-6 sekund v nizkem položaju. Če tu ostane 5-6 sekund v nizkem položaju, bo na tekmi sigurno stal 2-3 sekunde na nizkem postu. Ajde. Ajde. Žoga gor. Tako. To. Idi. Močno. Močno. Potisni žogo. Najbolj važno je to, da ti kontroliraš žogo. Lejte, to je zelo slab dribling. Potisni jo, potisni jo, takrat, kaj štartaš. Bravni. Mali. Daj mi žogo. Pejdi v brambo. Pejdi v brambo. Naučite igralce, da kaj štarta, da potisne žogo. Hop, hop. Potisne, potisne žogo. Potisne žogo. Žogo mora kontrolirati, če hoče narediti normalno gibanje.
Dobro, to je glede težišča, kot sem rekel, po bloku, naprimer, ali ko treniraš, da je čim več v nizkem položaju. Pejte BKN tja na ono stran. Zdaj bomo šli pa isto, od tu začnete. Gre se zaradi diagonalne podaje. Igravci, visoki igravci imajo velik problem, da jeti diagonalno ali povratno podajo. Jaz se bom danes bolj ukvarjal z diagonalno podajo. Isto se postavite tako, kot ste bili, en za drugim v vrsto. Ti začneš od tu, ne se obračati, lej, vse te bom povedal. Lej, naredil boš dol blok, naredil boš blokado, odprl se boš na srednjem postu, žogo boš sprejel, ti pet na 45, malo niže dol. Brez žoge si mali. Niže malo. Niže. To ja. Ti boš vnoter, boš naredil blok, hop, se boš zagradil, boš sprejel žogo in boš po sprejemu podaje, boš dal diagonalen pas. Obe roki, močen pas. Spustiš roke dol. Močen pas. In takoj nadaljuješ na drugo stran na nizkega posta. Iščeš pozicijo. Repost. Enkrat po zgornji strani, drugič boš šel z obratom, ko igravc, kaj te pač igravc zgore krije, boš šel z obratom, hop, na spodno stran in zopet na nizkega posta. Potem pa narediš svoj zaključek. To vajo sem delal samo zaradi diagonalne podaje in zaradi ponovnega iskanja žoge. Ajde. Prvi. Hop. Odpreš. Tako. Različni zaključki. Različni zaključki. Ajde. To. Hop. Bravo. Išče žogo. Kontakt. Bravo. Ne. Čez glavo podaj. Podaja nad glavo. Nisko. Spremeš. Pas. Tako. Bravo. Nič ne komplicira. Samo zaključene. Različne zaključke. Dobro. Tako. Normalno. Igralec se vedno korigiraš, ko sprejmeš žogo, da dvigne žogo gor, da pogleda čez ramo. In tukaj zdaj že dvakrat ima pogled čez ramo. Prvič je tu, na robe si sprejel, vidiš, kje si nizko si dol, smo rekli nek na srednjem postu, hop, takoj diagonalna podaja in takoj mene napadaš, vidiš, me takoj napadaš, ok. Zdaj pa, če sem se jaz postavil mogoče korektno, ko me hočeš napast, hop, ne moreš in greš na drugo stran. Ajde, pojde še enkrat. Gremo. Takoj, v podaji ga že napadeš. V podaji ga že napadeš. Tako. Na srednjem postu smo rekli, na srednjem postu. Na debeli črti išče žogo. In greš nizko. Ne, stop. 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 Podaja nad glavo. Močna podaja. In iz te podaje v bistvu on ni odskočil, že nadaljuješ in išče žogo. Redu, lahko jo tudi tu spremeš. Ne? Sam zdaj pač delamo zaradi treninga. To. Nizkem postu. Pogledaš, žoga gor. Ta malo kar govorimo. Govorimo, ko spreme žogo, žogo gor. Žogo gor, pod brado. Hop, pas. Greš. Tako. Hop. Bravo. Različne zaključke. Različne. Ajde. Hop. In to delamo z ene, pa z druge strani. Ne? Tako. Greš. Kar gremo malo hitreje. Gremo malo hitreje, da malo da video približam, kako to gre. Hop. Greš. Greš, že greš. Že greš. Že greš. Že greš. Hop. Naredi blok. Pas. To. Iščeš, igraš, tako, bravo, ajde, to, dobro, stop, ok. Zdaj bomo šli pa isto, samo da ne boš šel na nizkega posta, ampak boš šel v igralca in na penal se boš dvignil. Ajde. To se je prav, žogo si sprejel, odpiranje podaje na penal ali na 6-25, odvisen od igralca, od tipa igralca, s kje lahko zaključ. Isto, to je velik problem. Spremeš žogo, smo rekli nizko. Pas, pogled čez ramo, močen pas. Pejdi sem. Obrambeni igralec, daj mi žogo.
hop, pas. Zdaj pa not, hop, odpiranje in zopet možeš biti postavljen v položaj trojne nevarnosti. Iz tega položaja lahko štartaš. Večinoma so igralci postavljeni v sprejemu, že dobijo žogo tako, ok, to še ni narobe, ampak naprimer dobijo tako žogo, a pa ne vem, neke svoje v bistvu situacije imajo. Vedno je treba biti postavljen tako, ko si žogo vdal, šel si v igralca, ga zakleneš, hop, odprl si pas in si postavljen položaj trojne nevarnosti za visoko. In od tukaj zdaj bote štartali. Enkrat do konca, naskok, zaključek, drugič z spinom. Ajde, gremo. To, v igra... Samo to morate razložiti igralcem, da tukaj ni porivanja. Pojdi, naslednji si, ajde, delamo. Hop, tako, to. Zdaj pa, ti greš v mene, stani, tu me zakleneš, zakleneš in zdaj odpreš podajo. In si postavljen, me čitaš, ko jaz prijem zraven, me napadiš. Na eno ali na drugo strano, odvisno kako sem jaz postavljen. Ajde, gremo. To, tako, tako, odskočil sem, hop. To, lej, stop, stop. A si videl, žogo si sprejel, ti se moraš postaviti, da lahko varaš normalno, da igralca prepričaš, da pride do tebe. Lej, če sem jaz obramben igralec, in to se velikrat dogaja na malo višjem nivoju, na evropskem prvenstvu, če on, na primer, za isto to naredi, pa daje diagonalno podajo, pa je naredil korektno odkrivanje, kontakt, pa je odprl. Zdaj pa, če je on postavljen v tej situaciji in če vara zdaj, vara je šut, jaz te ne bom kriv. Ti se moraš korektno obrniti proti meni, me prvleč, tako, zdaj pa prenos in napadet. Sprednjo nogo. Ja, bravo. Ajde. Greš. Preš, hop, pas, odpiranje, kar napadi. To, hop, greš v kontakt, odpreš, vraraš, to. Naskok sem rekel tu, naskok, zaključek ali spin. Enkrat zaključek, drugi spin. Vedno dirigirajte zaključke. Narobe, vidiš, to ni nič. Blok, odpreš, korektno zdaj nared. Daj pas, ide v mene, zdaj pa odpri, tako, stani. Stani, stal sem, naredi finto, zdaj pa napadi, kjero nogo. Kjero nogo. Kjero nogo napada, sprednjo nogo, a ne? Ajde, spusti se, to. Tako, hop, not, ven, finta, greš do konca. Ok. Iste te situacije delam kombinirano. Tako da dela enkrat, da gre, naredi blokado, blokado, odpre podajo, pogled, pas in gre na nizkega posta, sprejme, zdaj bo ta beka se postavila vsak na eno stran. Ti se postavi zdaj gor. Dobim že podajo od tebe, ne? Potem pa vdam po driblingu tu, po driblingu žogo tebi in grem noter, se odprem in zopet isto, levo ali desno. Razumeš? Prva greš kat na nizkega posta, potem pa dribling podaja, dribling, pas, močen pas, noter in odpreš na penal. Hajde. Tako, pas. To. Lej, nič nisi naredil. Tudi eno stvar nisi naredil. Nizko obrat, pogled, močen pas. In ta, ali zgore, ali spodaj. Na nizkega posta spremeš, napadeš pas. Razume? Pas. Potem pa greš lepo v igralca počas, pa hitro gor. Ajde. Tako, pas. Dobro. Napadeš. Ne dribling zaradi driblinga, zato sem jaz rekel. Na robe si se zaustavil, nobeden te ne bo kriv. Ajde, ti probaj zdaj narediti, koliko je treba. Tako, to, pas, stani. Stani, ne pas tu, tu so roki, pas, tu,
Pas, agresivno. Ajde. Zobema. Pas, zobema. Pas. Idi na loposta. Tako. Padi, pas. Not. To. Bravo. Naskok na dve noge, zaključek. Ne idi za ene noge. Gremo. Hop. Podaja. Bravo. Nad glavo podaja. Ne hitet, ne hitet. Probaj u ritmu narediti. To. Prvo spremeš, pogledaš. Nisi pogledal. Spremeš. Napadeš, podaš. Spremeš. Probaj ti, poj se zbrati. Ajde, jaz ti bom dirigiral, ti boš pa delal. Nemoj, ne jaz podajal. Ajde, probaj se potruditi zdaj, da boš vse elemente naredil. Da se boš nizko, da boš pogledal, odpri se agresivno. Tako, pogled, pas. Išči pozicijo, napadi. Odpreš. Napadeš, naskok na dve nogi, visoki igralec, naskok na dve nogi. Dobro, to je glede v bistvu high-low igre. Da se igralec lahko znajde dobro na visokem postu, pa da se lahko znajde za osnov, mislim, te osnovne tehnične elemente na nizkem postu. Zdaj pa še naslednja stvar, ki se bom dotaknil, je pick and roll igra, pick and pop igra, pa takrat, ki igralci predčasno izkačajo v obrambi, da znajo fanti, v bistvu največji problem pri fantih, mladinska kategorija, kadetska kategorija je to, da v bistvu po tem, ko naredi blokado, v bistvu ne odrola, ne naredi pop, ne naredi v bistvu te distance. In vi se postavite zdaj, beka vidva. Bek na 45, ja, pa ti tja, tam, kaj si bil. Samo, pike, samo napadala bo ta takrat, ko bo naredil blok, podal bom tebi na eno stran. In sicer jaz zahtevam od igralcev sprednji rol. Se pravi, dal sem ti podajo, grem noter proti, iščem, da gre igralec proti do prostih metov, zato, da obrambeni igralec, ki krije njega v tem primeru, da ga zgubi iz vidnega polja, in potem hitri sprint, naredim blok, naredim blokado, naskočem, ali ta blokada, ali naskok. Od tu, ko on napade, hop, hitri rol. Zdaj pa zaključek, iščem žogo, tu na koncu grem lateralno, zaključek. V redu? Od tu je ta križni korak, hitro noter zbežiš, potem pa na koncu se obrneš, hop, zaključek. A se zastopimo? Ok, ajde. To je za igro rol. Hitro? To? Ne, ta, ne zadnji rol. Sprednji rol, zato ker je hitrejši. Iščem sprednji, to se pravi. Grem notri, notri gledam žogo, hop, sprint, pik, rol. V redu. Zbežim, dobim, bam. Ajde. Gremo. Not. Naredi naskok, naskok in greš, odpreš, iščeš žogo, roke delajo, ajde, greš. To, naredi blok, naskoči na, kjero sem bo šel, tja. Stop, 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 še enkrat isto, postavi se, to, zdaj pa od tu, ko si naredil, ko si naskočil, samo zarotiraj boke in idi not, isto, i. Spremeš, spremeš, hop, zaključek. A v redu. Samo iščem sprednji rol zaradi tega, ker si hitrejši. Ajde. Hitreje iščeš distanco. To, sprednji rol. Ajde, gremo. Gremo, naredi blok, pa sprednji rol. Sprednji, hop, tako. Idi agresivno na žogo na konc. Idi distanco, naredi med igralcem žogo. Tako, ajde. Naskoči na dve nogi, hitro, naskoči, paf, pa katapult, ajde. To, hitro, greš. Tako, kar naredi, naskok, mali, naskok, tup, in greš, ajde. Bravo, pogled čez ramo, obrni glavo, obrni glavo. Direktno greš not.
to, hitro, hop, kar potegam ti žogo. Lahko gre ekstra pas, a nas zdaj ne bomo delali ekstra pas, to je na pas naprej ali pas nazaj. Gre se mi samo zaradi tega, red bi razložil, da gre igralec iz vidnega polja obrambe, hitro zamenja smer in hitro potegne noter v globino. Dobro, naslednja stvar je pick and pop. Isto to narediš, isto greš noter, hop, potegneš, cak, in greš na pop. Lateralno, lateralno, distanca, šut. Pripravljen si, prva opcija je šut, potem je pa napadanje igralca, ki se vrača, ki pomaga, pa vrača. Ajde, greš. To, lateralno si pripravljen. To, kar je prej Sašo razlagal, vse je to isto. Isti primer je, igralec napada, pa ti iščeš širino, isti primer je tu. Ajde. To, hop, z obratom, v redu. Glej, imaš dve vrste odpiranja. Zdaj, če odpiraš z obratoma, na, če zdaj v tem primeru ti, ki si odprl z obratoma, na, to, potem pa to. Mora biti ta korak isto. Odrineš, hop, hop, distanca, šut. Razumeš? Hitro moraš iti. Ne sme obramba, mislim, nared moš med tvojim obrambanim igralcem, a med napadalcem, mislim med tabo, na v tem primeru distanco, da lahko samo staneš. Ajde. Tako, bravo, podaljši korak, ajde. Ajde, podaljši ta prvi korak. Naredi, prvo moš narediti dober blok na žogo, potem pa to ni dober blok, ujami igralca, zamisla si, da je obramban igralc, hop, bravo, in na distance, tako. Ajde, še bolj različe, probajte narediti dvakrat, ampak res dober, tist, narediš blok, pa da raztegneš, ajde. To, hop, pa raztegni, dajmo jo. Ti lahko napadeš malo tam malo noter, v sredino pa mu daš pas čez glavo, ajde. Tako, ajmo. To, hop, dober blok. Prvo mora biti dober blok, zato da igralec obramban ostaje na bloku, da tvoj pomaga, da ti ostajaš sam. Tako. Dobro, še zadnja situacija. Večinoma v tranziciji ali, ne vem, so situacije, ko sta dva centra dol in prihaja v blok, visoki igralec, dostkrat se zgodi, da napadal, mislim, obramba prečasno izskoči. In takrat moraš ti čitati, ko ti vidiš, da sem jaz že, ti mene vidiš in njega vidiš, razumeš? Takrat je samo odrineš s te noge, zunanje noge, noter, brez bloka. Razumeš? Samo zamenjaš smer. Isto si naredil, zdaj vaja je ista, vaja je zaradi vaje, dal si pas, je šel not, in zdaj ti mene kri, pejt, dal sem pas, in zdaj ta je dober igralec, dober napadalec, dajmo žogo. Gremo v blok, ti si že pripravljen, hop, slip. Ok. Samo odrineš zunanje noge na notranjo nogo. Ne še narediš blokade. Ajde. Pojdi. Pas. Hop. Notranja roka. Notranja roka. To. Hop. Takoj odrineš. Takoj zunanje noge potisneš na notranjo. Tako. Bravo. Zaključek čvrsto na konc. Bravo, mali. Odrineš. Samo tu z desne noge odrini. Ne z levo, ne z desno roko iskrat žogo. Znotrajno roko, znotrajno, hop. Čakaj, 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 stop, stop, stop. Podaj žogo. Močna podaja. Močna podaja, nad glavo. Greš notri, hop. Ven, zdaj pa tu. A razumeš? Iščeš s to roko žogo. Ne, z daljšo roko. Ajde, pojdi. To. Bravo. To se pravi, zopet se gre zaradi težišča, prenos težišča. Idi, idi proti igralcu, potem pa sekej. Samo zareži not. Hop. Bravo, ajde. Noter, hitro gor. Naredi, kakor da boš naredil blok. Hop. Bravo. Dobro. Ok.
ne tu končati, lej. Ti greš proti njemu, igravc prehaja, hop, samo odrineš noter, samo zunanje noge odrineš noter. Dobro. Ok, lahko se usedete. Znači, to bi bilo z moje strani vse. Jaz sem pač hotel pokazati, kjeri problemi se pojavljajo in kjeri probleme sem jaz videl. Lahko, da vi vidite kakšne druge in upam, da pa potem naslednjič tist, ki bo predavatelj, na, da bo pokazal te stvari, ki pač kot trener vidiš in kjeri stvari treba malo izpopolnjevati. Če ima kdo kakšno vprašanje, ne vpraša, če ne pa jaz sem... Če ne sem tudi jaz zahvalil. Naslednjem, ki se sreči. Hvala.